Večer, katerega osrednji gost je dr. Aleksander Zadel, ki ga bomo podrobneje predstavili in spoznali v nadaljevanju. Tema je zelo aktualna za vsakega izmed nas, o čemer priča tudi tale polna dvorana, pa se samo spomnimo, o čem se bomo pogovarjali danes. Moderna družba postavlja pred nas iz dneva v dan nove izzive. Partneri, sodelavci, nadrejeni, otroci od nas pričakujejo, da smo pripravljeni od sebe dati vse in še več. Pogosto smo v tekmi s pričakovanji okolice utrujeni in izčrpani. Posledica tega je nejevolja, apatija, pogosto tudi depresija. Danes se bomo torej vprašali, kaj počne človek, ki je vesel in radosten? Ali dela manj? Ali so bližnji do njega manj zahtevni? Ali se vozi po cestah, kjer je manj prometa? Naš gost pravi, da je sposobnost prilagajanja spremembam deloma prirojena, v veliki meri pa preučena. Danes najprej na predavanju, potem pa še na pogovoru, bomo odstrli tančico vprašanja, zakaj smo taki, kot smo, in nismo taki, kot bi želeli biti. Preden pa se podamo v jedro naše teme, pa dovolimo, da nas najprej malo pozabavajo naši glasbeni gostje. Prvi glasbeni gost je harmonikaš Erik Gruden, učenec glasbene šole Rakovnik. Pa mu prisluhnimo. Začnimo današnji večer tudi z molitvijo in povabimo v našo sredo našega Gospoda. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. O Bog, daj mi moč, da spremem tisto, česar ne morem spremeniti. Daj mi pogum, da spremenim tisto, kar lahko spremenim. In daj mi modrost, da razlikujem to dvoje. Gospod, bodi z nami ta večer.
Pošli nam svojega svetega duha, da nas vodi, da bomo pogledali na svoje življenje s tvojimi očmi in da bomo v srcih naredili prostor tvoji milosti. Pomagaj nam, da ti bomo sledili na poti sprejemanja in spreminjanja. Pridi, sveti duh, napolni srca svojih vernih in vžgi v njih ogenj svoje ljubezni. Pošli svojega duha in prerojeni bomo in prenovil boš obličje zemlje. Molimo, Bog naš Oče, sveti duh nas razsvetljuje in uči. Naj nam pomaga, da bomo v življenju spoznali, kaj je prav in vselej radi sprejemali njegove spodbude. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Izročimo se še Mariji, pomočnici kristjanov, ki je v polnosti sprejela Gospodovo voljo in rekla, zgodi se, naj spremlja ta večer svojo materinsko ljubeznijo. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Naj bo vse v slavo Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Tako je bilo v začetku, da zdaj in vselej in veko vekov. Amen. Tako, sedaj pa vabim na oder še naše druge glasbene gostje. Trio flavt učenk glasbene šole Rakovnik in sicer nam bodo zaigrale Iva Jereb, Rebeka Kastelic in Ida Paternost. Tako najlepša hvala našim glasbenim gostom, vsem učencem glasbene šole Rakovnik, ki so zares lepo popestrili tale uvod v naš začetek večera. Najprej pa poglejmo še samo nekaj tehničnih navodil. Po uvodnem predavanju našega gosta bo sledil krajši odmor. Med odmorom v predvirju poteka knjižni sejem, knjige je možno kupiti po 10% v nižji ceni. Poleg tega je mogoče kupiti tudi izdelke domače obrti. V predvirju se pobirajo tudi prostovoljni prispevki za pokritje stroškov organizacije. Za vaš dar že vnaprej najlepša hvala. In pa še eno zelo pomembno obvestilo. Čas po odmoru je potem namenjen pogovoru z gostom. Torej, gosta lahko vprašate
Vse, kar si ga želite, kar se vam porodi med samim predavanjem, pa tudi morda med odmorom ali kasneje, tako da bodo že med predavanjem, pa tudi med odmorom, po dvorani na voljo listki za pisanje vprašanj, vaših vprašanj, torej kar pogumno, kajti to je vaša priložnost, da soustvarjate današnji večer. Tako, zdaj pa res k našemu gostu. Naš gost, dr. Aleksander Zadel, je doktor psiholoških znanosti in specialist klinične psihologije. Predava na oddelku za psihologijo na Fakulteti za matematiko, naravoslovje in tehnologijo Univerze na Primorskem. Ima bogate klinično-psihološke izkušnje ter izkušnje s coachingom in osebnim razvojem posameznikov, parov in družin. Dela po načelih teorije izbire in realitetne terapije. Poleg tega pri delu združuje principe pozitivne psihologije, hipnoterapije in na telo usmerjene psihoterapije. Jaz vam kar predajam udar, prisluhnimo našemu gostu. Hvala lepa. Še trenutek, da pripravimo. Če bi mogoče sem samo malo zapremnili to stran, kjer je projekcija, bo lepše videti, ker vidim, da ni močan kontrast. Če gre? Malo boljše je, če gre še malo, še boljše, ker če bi to, te luči, ki svetijo tja, te reflektor, dva reflektorja sta zelo močna. Ta in ta. Wow. Odlično. Tega se nismo rešili, sicer klele, ki sveti vame, ampak bom preživel. Evo. Lepo pozdravljeni. Moram čest pogledati, najlepša hvala za povabilo. Najlepša hvala za povabilo, najlepša hvala za zaupanje in možnost, da vam predstavim svoje razmišljanje o spremembah, svoje razmišljanje o samomotivaciji, optimizmu in osebni odgovornosti. V svojem delovnem jeziku rečem poti, na poti v odgovorno življenje po potovanju od žrtve do lovca. Jaz ne mislim z lovcem nekoga, ki skače s puško na okroh in strelja. Mislim na simboliko, ki jo nosi lovec, človek, ki čuti odgovorno za to, bo zvečer sit ali ne. In z drugimi besedami mislim na žrtev kot na človeka, ki išče izgovore, da živi tako, kot živi, čuti kot čuti, ne kot posledico svojega vedenja, ampak tega, kar se mu v okolju dogaja. Torej, to potovanje od žrtve do lovca je potovanje od človeka, ki zna razumeti, zakaj se tu in tam znajde v stiski, zakaj se ne počuti v redu, zakaj se najbolj splošno rečeno počuti tako, kot se počuti. Nič nenavadnega ni, da se počutimo utrujeni, naveličani, nervozni. Marsikdo se tako počuti običajno, ko se zvečer vrača domov. In kaj zmore na poti domov v avtu, sam sabo, mogoče z radijom in tako naprej, dokje zmore njegov načrt tega, kar naj bi se dogajalo zvečer? Kaj rečete dokje? Upa, da bo doma v redu. Ljudje upajo, da bo vse v redu. Upajo, da bo, ne vem, kuhinja pospravljena, nekdo upa, da bo partner doma, tretji upa, da bojo otroci pospravili sobo, četrti upa, da so poleg tega naredili še domačo nalogo, peti, ki je zelo optimističen, upa, da so se že tudi naučili za jutri in tako naprej. In potem pridejo domov in ugotovijo, da je kot ponavadi. In se počutijo kot ponavadi. In rečejo, nah, pa mamo. In naslednji dan grejo ponovno iz službe in upajo. Že zjutraj v službi idite, kupajo tudi, da bo v službi v redu. In pol živijo iz dneva v dan. In jaz temu življenju rečem dostikrat životarjanje.
To, da smo v stiski, ni nič nenavadnega. Ampak ko se tak človek vrne zvečer domov, ko razmišlja o tem, kdo je za to stanje odgovoren, kaj mu pade na pamet? O čem razmišlja? Je seveda odgovorna je družba, odgovorna je vlada, ki vzpostavlja take zakone, kot so. Odgovorni so ljudje, ki so ves čas v nekem kaosu, ki nima časa drug za drugega. Odgovorni je sosed, ki mu že 2 leti govorim, kako naj parkira. In seveda odgovorni je partner, ker ni pospravil doma, otrok, ki ne rejo domače naloge, se ni učil in tako naprej. Si predstavljate, da tak človek prije domov in reče, ej, jaz sem odgovoren za to, kako se počutim. Potem se 2krat tako slabo počuti, kot se počuti. Ni najbolj dobra strategija, ne? Ljudje smo nekje po poti od te žrtve do lovce zgubili stik s tem, zakaj se počutimo tako, kot se počutimo. Mi ne verjamemo več, da smo mi odgovorni za to, kako se počutimo. Nam je prišlo v navado, da takrat, ko so stvari v redu, komu to pripišemo? Moj zelo ljub primer gre na ta način. Aleksander, mama šlušno ženo. In potem Aleksander, kako da ne, veš, kako skrbim za njo. Kaj ne bo lušna, super zgleda. In zdaj zgolj hipotetično nadaljevanje. Recimo, da se srečamo čez 30 let. Aleksander, tvoja žena ne zgleda, ne vem, kako v redu. Ne vem, kaj je, se je čisto zapustila. To percepcijo nosimo s sabo. Velja isto za vaše rože. Imaš lepe rože, kako da ne, vsako jutro se 20 minut z njimi pogovarjam. Jih zalivam, špricam, negujem, vlaga, pravilna in tako naprej. Čez 3 mesece, Aleksander, kaj so te suhe ovele rože? Lej, sem kupil ene sadike tam v obju, mislim, nimam pojma, kaj so mi prodali. Nekaj neverjetnega, ma tako se obnašajo tudi avtomobili. Če delajo, delajo zato, ker mi skrbimo za njih. Če ne, smo imeli nesrečo, ki smo takega kupili. To, da ga ne servisiramo pri uradnem serviserju, to ne povemo, zamolčimo. Zaradi tega, ker nam je tako strašljivo težko nositi odgovornost. Radi se svetimo v svojo luči, čeprav mene ta že malo moti, ne? Ko je vse v redu. In v bistvu nas takoj žuli občutek odgovornosti, če nekaj ni v redu. In seveda bistveno lažje pripišemo razloge za svoje slabo počutje zunanjim dejavnikom. Si predstavljate, koliko ljudi ima to srečo, da jim Tanja Cegnar zvečer pove, kako naj se počutijo jutri. Oni gledajo vremensko napoved, edino relevantno informativno oddajo znotraj poročil in tako naprej, ker jim vsaj Tanja Cegnar jo posluže čak, da bo javna, da bo javna, in pol je ona. In pol pove, da bojo vremensko občutljivi ljudje jutri imeli z vremenom povezane motnje. In oni vejo, kako morajo ostati, oni vejo, kako morajo povedati otrokom, da ne jih pustijo na miru, ker oni čutijo kleta pritisk. In ata poveda v koleno, je že 2 dni pred Tanjo Cegnar čutil, da bo zdaj tako kot bo. In potem ti ljudje grejo v službe in prosijo ljudi, da jih pustijo na miru danes, ker je Tanja Cegnar tako rekla. In se ne zavedamo, da smo, zakaj ste siti? Kdo more jesti, če hočete biti siti? Sami, ne? Kdo more piti, če hočete biti odžejani? Sami morate piti, morate počivati, ravno tako, ne? Če hočete biti spočiti. In ja, pogosto moramo sami poskrbeti za to, da imamo v duši mir. Čudovito je, če imamo okrog sebe ljudi, ki nam pomagajo. Ampak poglejte to na ključje. Vsak od vas ve, kako pomembno je sebe imeti vsaj malo rad. Ampak če živiš v svetu, ki te nihče drug nima rad, je to grozljivo težko. Izjemno pomembno je, da imate vsaj malo samospoštovanja in občutka lastne vrednosti. Ampak če živite v svetu, ki vas nihče drug nima rad, vas nihče drug ne ceni in spoštuje, je to strašljivo, boleče, naporno. In obratno, če vas imajo drugi neizmerno radi, če sebe nimate vsaj malo radi, pade njihova ljubezen v prazno vrečo in se nima kje ustaviti, se nima kje opreti. Če vi nimate trohice samospoštovanja, se lahko spoštovanje drugih ljudi nima na kaj obest in pade v tisto vrečo, kjer bi vi nabirali spoštovanje drugih ljudi. Torej, na začetku smo mi. In ko smo sposobni vzreti v sebi ta kanček
samospoštovanja, radosti, tudi ljubezni do sebe. Pri tem je ena varovalka, veste katera? Vi se morate imeti radi. Malo gledajte, da se nimate bolj radi, ko vas ima rada vaša mama. To je pol že problematično. Vse do tam je pa kar v redu. Torej motivacija za karkoli narediti v življenju, se skriva v odgovornosti do sebe. Tisti trenutek, ko se zavem, da sem za to, kako se jaz počutim, v glavnem odgovoren sam, potem lahko začnem jemati življenje v svoje roke. Potem začnem lahko skrbeti tudi za druge. Potem lahko začnem delati dobro sebi in drugim. Dokler jaz nimam razvite odgovornosti do sebe, ne morem biti odgovoren do nikogar ali do ničesar. Samo spoštovanje, smo rekli, občutek lastne vrednosti, pozitivna samopodoba, karkoli naštevamo tukaj zdrave, se ne zgodi kar samo od sebe. Mimo grede, koga spoštujete? Kaj morate gledati pri enem človeku, da do njega razvijete spoštovanje? Njegovo ime, priimek, izobrazbo, titulo, niti podrazno. Morate gledati, kaj počne. Šele ko so njegova vedenja etična, v skladu z nekimi sprejetimi normami, pozitivna do drugih, potem se vam do tega človeka začne razvijati spoštovanje. In vprašanje obratno je popolnoma isto. Kdaj se začne samo spoštovanje? Kaj morate gledati pri sebi, da boste razvili samo spoštovanje? Kakšen priimek imate? Kdo so vaši starši? Kakšno funkcijo v podjetju opravljate? In spet niti podrazno. Opazujemo, kaj počnemo. In mi smo natančni sodniki sebe. Vi ne samo veste, kaj počnete, vi celo veste, kaj mislite. Kar ne ve nobeno drugo živo bitje na tem svetu. To pomeni, vaše spoštovanje ne temelji samo na tem, kar počnete, ampak tudi na tem, kar mislite, čutite in doživljate. In mi pokažete enega človeka, ki je v tem stanju, razvil pozitivno samopodobo. In občutek lastne vrednosti. Je nemogoče. Nemogoče. Torej, vaša naslovna tema in tudi moje razmišljanje izhaja iz spremembe. Mi mistificiramo spremembe, glorificiramo spremembe. Spremembe je neke vrste proces, ko nekaj postaja drugačno, ampak samo življenje je sprememba. Ali ima on kakršnokoli teoretično možnost, da se ne spreminja? Nima. In isto velja za vas. Ne vi, ne okolje, v katerem živite, čez 15 minut ne bo enako, kot je zdaj. In če se spremeni v smeri vašega neugodja, boste morali kaj narediti? Se spremeniti. Če vam bo hladno, si boste najmanj, kar boste naredili, ogrnili nekaj, kar imate sabo. Če nimate ničesar, se boste stisnili k tistemu, ki sedi poleg vas. Torej, sprememba je življenje. Če ni spremembe, ni življenja, če ni življenja, ni spremembe. Sveda, ko se rodi, tam, ko ga pustite, tam ga najdete. Ma kmalu se začne premikati, kmalu mu prečno progaste v mišiče je omogoče, da se premakne sem ali tja. Od začetka seveda po vseh štirih, kasneje ugotovi, da se nekateri premikajo po dveh nogah. Ne samo, da so hitrejši, tudi bolj se smejejo, ko šibajo na okrog. Hitreje pridejo do cilja. In seveda ga mika, da bi tudi on. Ampak kakšna je cena za to, da se dvignete na dve nogi? Kaj ste plačali prej, ko ste se po vseh štirih premikali? Nič kaj preveč. Tu in tam ste se kam butnili, ma ti udarci niso bili ne vem kako močni. Ampak si predstavljate po dveh nogah. Kljub temu, da oblepite vse stanovanje, vse vogale s kartonom, stiroporom, starimi dekami, bo otrok kasiral. In seveda, ker je staršem hudo in poskušamo prišparati kakšno buško in jim damo hojico. In potem seveda oni kako se premikajo. In imajo airbag.
jim prišparamo, jim je lažje. In potem so psihologi in fiziologi delali raziskave in so gledali, če prej ali kasneje shodijo. In so ugotovili, da podobno enako, podobno hitro shodijo. In so rekli, super, viš, to je znajdba. Otroci enako hitro shodijo, hkrati jim pa pomagamo, da se toliko ne poškodujejo. Ampak obstaja ena past. Psihologi ne bi bili psihologi, če ne bi naredili novega eksperimenta. Malo bolj zlobnega. Mama je bila na eni strani sobi in rekla, pridi, pridi k meni, pridi, teci. In sedaj otrok je tekel proti mami, ravno je shodil, ima 12-13 mesecev in sedaj zlobni psiholog jim je vrnil eno peno med noge. Sedaj je bila oblazinjena soba in tako naprej. Ne? In sedaj kako so padali otroci, ki so se naučili sami hoditi, starši, ki so jih držali za roke, ki so se premikali sami in tako naprej. Zavrteli so se padli na rit, se ulovili na roke, ulovili na tako, če jih je to presenetlo. V glavnem, oni so se naučili past. Kako je padel otrok, ki se je naučil v shojico hoditi? Direkt na nos. Se upravičujem kamermanu, če sem preveč gibljiv. Je padel direkt na nos in je plačal, seveda potem je plačal bistveno večjo ceno, kot jo je plačal prej. Ne moramo zgolfati življenja. Ne moramo misliti, da bomo šli skozi življenje, pridobivali izkušnje, za katere ne bomo nič plačali. Tisto, kar jaz danes opažam pri mladih, ki gor rasejo, so oropani izkušenj. Veste, kaj je to, da mladi nimajo izkušenj v življenju? To je smrtno nevarno. Smrtno nevarno. Izkušnje so več ali manj virtualne iza računalnika. Se niso podili po hribih in dolinah, niso viseli z dreves, se niso vozili z biciklom, rikverc, ne vem kaj in tako naprej. In potem dobijo avto pri 18 letih. In imajo nobenega občutka, kaj lahko z brzino 170 na uro naredijo. In se dogajajo tragedije, ker nimajo izkušenj, ker smo jih poskušali zavarovati pred življenjem, pred tem, da dobijo buško. Zakaj spet? Ker starši nismo sposobni prenesti 2 minuti otrokovega joka, ker nas spravlja v stisko, ker nam je odveč, ker imamo še to in ono postoriti in zdaj on joče in moram crtati, ma di nehi, fantki tak ne smejo, punčke, vsi si že dovolj velika, da nehaš. In jim ne dovolimo izkušnje, zakaj? Da bi šli hitro naprej, da bi bili učinkoviti, ker ni časa, dajmo narediti stvari. In na tisti trenutek, ko otroke oropamo izkušenj in vzamemo možnost, da kakovostno preživijo. Mi nismo sadisti, jaz nisem sadist, da bi hotel, da moj otrok trpi. Mamo moramo omogočiti, da postopoma osvoji življenje, življenjski prostor, da razume, kaj se zgodi, če nekoga udariš ali pa če te nekdo udari. Kdo je bil nazadnje na kakšnem igrišču, kjer je tobogan? Kaj naredi? Tobogan je predviden, da se voziš dol, je res? Ma kaj otroci najrajši počnejo? Grejo gor. In sedaj, če je vaš otrok na vrhu, vi že gledate, kje pa ta staž? Kdo bo temu otroku povedal, da ne sme goriti? Ali si predstavljate? Ogroža mojega otroka. Moj otrok čaka vrsto. Zgublja čas med tem, ko on hodi gor. In potem se vaš otrok spusti dol. In takoj za njim se en drugi. Je, z nohco ga bo. In ga z nohco, tle, ker vi ste hoteli če v trgovino, pa zdaj ima pa tle umazano. Kako bo se šli zdaj v trgovino z njim? Kaj bojo pa ljudje rekli? Kaj bo pa tašča rekla? Če ima pa njene hlačke, ki jih je ona kupila zadnjič? Strašljive stvari. In potem smo tako nad otrokom. Ko je na kokoš. Ste vidi, kdaj otroka na igrišču z šmrkljem? Ne obstaja več. To samo še v pravljicah preberete, da so imeli revni otroci šmrku z nosa. Tako starši. Otrok pade na igrišču. Čigav je ta? A nima nobenega? Ma se je samo zvrnil, bo stal. Kako sam? A sam? A vi ga kar pustite? A je v kakšnem priročniku ste to prebrali, ali kje? Ja, mi mu pa pomagamo, da ostane. Ga imamo radi, a vi ga nimate radi? O, Bog se usmili. Na tem mestu to paše več. In potem imamo enega otroka, ki živi v potrošniškem svetu. Veste, kdaj se začne potrošništvo? 6:15 zjutraj. Dve osebi, ki se imata najrajši na svetu, se pogovarjata. In je napravi. Nočem v vrtec.
Sve da greš v vrtec. Ne, ne, ne gremo v vrtec. Sve da greš v vrtec. Moraš iti v vrtec. Zakaj moram iti v vrtec? Zato, ker grem v službo. Zakaj greš v službo? In potem izrečete mantro potrošniške družbe. Kaj rečete otroku? Zakaj greste v službo? Grem služiti dinarčke. A, pol pa dejmo imeti kaj od tega. Si misli ta panš. In seveda potem je potrošnik in pol hoče imeti vse tukaj in zdaj. Am poznate kakšnega otroka, ki leta 2013 špara za bicikel? Se jih ima do 6. razreda že 4. Kdaj ste vi, saj tisti, ki imate take, ko jaz sklele, če jih še imamo, dobili prvo kolo? V 5., 6., 7. razredu? Ko ste na 3/4 našparali, pa vam je pol ata dal še malo? Ne, zdaj, ko shodi, zaradi njegovega skladnega psihomotoričnega razvoja, da se vaš otrok ne bi spotikal kasneje v življenju, mu kupite poganjača. Poganjač in polom veselo poganja. In ko ima 3 prste med ritjo in sedežem, mu kupite novo številko. In novo številko. In seveda do 6. razreda osnovne šole ima tam polno garažo enih biciklov, pa ima tudi rolarje, pa ima rolko, pa ima smučke, pa ima, jaz ne vem, kaj vse nima, da bi bil njegov psihomotorični razvoj skladen in pravilen. Jaz vsaj vem, zakaj se toliko spotikam skozi življenje, ki sem imel bicikl malo kasneje. Poznate koga, ki špara za avto? Da se vzamete na kredit, da ni to čudno, ne? Si predstavite živeti tako, ena generacija je vmes, moj starš, kaj je naredil, ko je rabil avto? Ja, šparal je in potem, ko si našparali, so si kupili avto. A si predstavite, kakšen luksus imamo mi? Mi si lahko privoščimo tisto, če se si ne moremo privoščiti. To meniš, ko nimate denarja, vam nekdo da avto in potem ga vi počasi odplačujete. In potem vam da hišo in vi jo počasi odplačujete, po malem. In potem greste na dopust in pol po malem odplačujete. In vse to po malem odplačujete na kakšen način? Da ne veste več zase. Da niti pod razno si upate povedati svoje mnenje v službi, da ne bi službe zgubili. Da niti pod razno si marsikdo ne upa svojemu partnerju reči, lej, to tako ne bo šlo več naprej. Zaradi tega, ker njegovo stanje na transakcijskem računu mu ne omogoča, da bi partnerju, prijatelju, komorkoli povedali tisto, kar je v naši duši. Potrošniška družba nas je oropala prihodnosti. Nam je vzela upanje, o katerem sem že prej ene 2 slani povedal. Ampak ne tisto upanje. Če mi upamo pri stvareh, ki so skoraj brezupne v redu. Če upamo pri stvareh, ki jih moramo mi narediti, je pa čist noro. Na koga bi se vi radi zanesli, da boste naredili na izpit? Nase ali na šefa? Če mi dovolite tako reči. Jaz upam, da nase. In upam, da vaše otroke naučite, da se nase zanesejo. Ne na koga drugega. In isto velja pri ostalih stvareh. Tisti trenutek, ko vzamemo življenje v svoje roke, prevzamemo odgovornost. Prevzamemo odgovornost za to, kako se bomo zvečer počutili. Začnemo načrtovati prihodnost. A bi vi radi dočakali 80-90 let? A bi? Mi ne? Živi, zdravi, zdrave pamet in tako naprej. Kdo ne bi? To je naš strateški cilj. Pa se je treba v skladu s tem ciljem obnašati. Ma ne lih danes. Lej, boš povečal verjetnost, da boš zdrav, če boš jedel jabolko, solato, take zadeve, če boš sam toliko kalorij, tako moram to povedati, bom povedal pol zakaj. Torej, da boš zdravo živel, jedel in tako naprej, povečaš verjetnost. Bom začel jutri. Zdaj bo malo novo leto, ni brez veze začeti pred novim letom hujšati pa zdravo živeti, ker pol boš itak se pokvaril čez en mesec. Bomo že pol enkrat. Sej upam, da ne bo nič hudega se zgodilo do takrat. Se predstavljate, kakšni smo na cesti? Še vedno bi radi dočakali 80-90 let. Sem ne, da nas oni po desni prihodijo, kaj on hoče, kaj on hoče? In pol vozim za unim 3 cm za blatnikom v Dunga, ker ti pa ne bo šel tle noter. To že jaz pokazal. In se ne zavedamo, da ogrožamo svoje življenje. Brez veze, tja v 3 dni, zaradi nekoga, ki ga ne poznamo. Imamo pa strategijo, seveda, kako bomo dočakali 80-90 let. Sem kdo je pa živel? Ema, čaki zdaj, nismo se tako zmenili.
kako kot en psiholog vidi bistvo, ne mislim zdaj v enem duhovnem smislu bistvo življenja, v bistvu življenja z vidiko preživetja. Preživetja. Kaj počnemo čisto vsi ljudje na tem svetu? Kakšno vedenje? Pa boste rekli, jemo, dihamo, spimo, pa eni boste rekli, delamo, pa se smejimo, pa hodimo, pa se bomo radi in tako naprej. Kup enih stvari povemo. Ma če vse to damo na skupni imenovalec, odkar prvič vdahnemo, dokler zadnjič izdahnemo, ne počnemo nič drugega, kot zadovoljujemo potrebe. Zadovoljujemo potrebe. Kako vemo, da so naše potrebe zadovoljene? Se počutimo dobro. Kako vemo, da naše potrebe niso zadovoljene? Se ne počutimo v redu. Se počutimo dobro, se ne počutimo v redu. Ko ste lačni, kaj gremo narediti? Sem se hecil, ko ste lačni, kaj gremo narediti? Ko ste lačni, kaj greste narediti? Greste jesti, je res? Če sva mi dva lačna in jaz pojem sendvič, mi da sva računovodsko 50% sita. Statistika pomaga. Če mi dva pojeva sendvič, ste že dve tretjini siti. Če nas 10 poje sendvič, morate vi že malo teč, da se vas ne prime preveč. Vsakemu je kristalno jasno, da če hoče biti zadovoljen, mora biti njegove potrebe zadovoljene. Njegove. In tako kot ne more nihče jesti namesto vas, pit namesto vas, dihati namesto vas, razen mamice si včasih privoščijo, to simpatično, a tebi tvoj že je korenček? Ne, meni moj je kolerabico. Mame, oni sami sebi jejo kolerabe in korenje. A tebi tvoj že spi celo noč? Sebi spi celo noč. Lula, kaka, je, pije, sebi. To ljudje sebi počnemo. In ko imamo zadovoljene potrebe, se počutimo dobro. Kaj je temeljno vprašanje tega profanega življenja? Torej, kaj so naše potrebe? A so realne? A niso realne? A so naše želje pretirane? In drugo temeljno vprašanje, kako jih bomo zadovoljevali? A jih bomo zadovoljevali v skladu s tem, da bomo vzdrževali ali pa gradili dobre odnose z drugimi ljudmi? Ali jih med tem, ko jih zadovoljujemo, kvarimo odnose z drugimi ljudmi? Izjemno, izjemno pomembno vprašanje, ki se jih pozabimo vprašati v tistem trenutku, ko se ne zavedamo, da smo za svoje počutje odgovorni mi sami. Vse, kar torej v življenju želimo, če bi vas jaz vprašal, kako bi se rajši jutri počutili, boljše ali slabše kot danes, kaj bi mi odgovorili? Boljše, ne? Zakaj greste jaz, da bi se počutili boljše ali slabše? Boljše, zakaj greste počivati, da bi se počutili boljše ali slabše? Vse je odgovor boljše. Torej, ljudje se radi dobro počutimo. Se radi dobro počutimo. Torej, itu cono udobja je zelo v redu. In če naše potrebe niso zadovoljene, mi se ne samo slabo počutimo. Mi čez čas lahko čutimo tudi bolečino, ko te zapusti ljubljena oseba in ne moreš z njo zadovoljevati potrebe po ljubezni, pripadnosti, varnosti in toplini. Tisto čustvo je lahko čista bolečina. In seveda je kristalno jasno, ki je lepše in bolj udobno biti. Vsi si želimo biti v coni udobja. Ampak cona udobja je v potrošništvu dobila eno zelo, zelo veliko pomankljivost. Kaj nastaje v coni udobja? Špeh ali mišice? Špeh. Ma ta še ni toliko nevaren tle. Nevaren je bolj ta tukaj, ki se imenuje lenoba. Kaj se zgodi, če predolgo ustrajamo v coni udobja? Pridobivamo kondicijo ali zgubljamo kondicijo? Zgubljamo kondicijo. In mi živimo v družbi, ki nas hoče prepričati, da je dobro veliko, ali da je v redu, če veliko in dobro delamo, ali bi morali v bistvu vse doseči s čim manj truda in napora. Torej, mi poskušamo vse doseči z manj. Zelo, zelo logično. Podobno kot pri tistem varčevanju. Kdo še danes varčuje za avto? Bom pol to združil vse skupaj. Kdo je toliko neumen? Mi rajši vozimo avto, pa pol po malem plačujemo.
In si hkrati nezavedno privoščimo nekaj, kar si ne moremo privoščiti. Nekdo to financira. In kdaj se prilepimo kot muha na vetrobransko steklo? Takrat, kadar nismo več sposobni servisirati potreb, ki jih ne moremo realno zadovoljevati. Boljše rečeno želja, ki jih ne moremo realno zadovoljevati. Hkrati pa nimamo nobene kondicije. To je kruto vprašanje, ki se dogaja danes v slovenskem zdravstvu. Mi vemo, da obstajajo tehnike, s katerimi lahko zdraviš težke bolezni. Do pred kratkim smo imeli denar, da smo si to lahko privoščili. Jutri si ga ne bomo mogli več. To je nam popolnoma nepredstavljivo v našem umu. Mi zgolj literarno poskušamo dojeti dejstvo, da v podsaharski Afriki je razlika med življenjem in smrtjo, pri malariji recimo, najbolj pogosti bolezni, za katero umirajo tam ljudje, $3.50. Zato ker ena tableta proti malariji stane 80 centov in jih potrebuješ 5, da jih vzameš eno na teden, 5 tednov zapored, da ozdraviš. Tam je to $3.50. Pri nas, ker je bilo zdaj zdravstvo, se je napajalo tako, kot se je napajalo in tako naprej, je bilo skoraj vse mogočno, torej če obstajalo zdravilo, ste ga skoraj dobili. Smo bili navajeni enega luksusa, ki si ga danes ne bomo mogoče mogli več privoščiti, ker smo napačno ravnali z denarjem družbe. In bomo trčili ob meje svoje nesposobnosti. Ne samo skozi to, da ne bomo mogli na ta ali oni dopust zamenjati avta po 2 ali 3 letih. Ne bomo mogli zagotoviti zdravstvo za tiste, ki jih imamo najbolj radi na svetu. Mogoče naše otroke, ki bo imeli eno redko bolezen. In nekje si bojo to lahko privoščili. Danes se gibamo po meji, kam bomo spadali v prihodnosti, v kateri svet. In že danes obstaja svet. Že danes živimo v svetu. Si pogosto zatiskamo oči, včasih bolj, včasih manj, včasih bolj uspešno, včasih manj uspešno. Ker se dogajajo tragedije, zaradi tega, ker ne en večer nekdo nima večerje, ampak več časa. In obenem pričakujemo, da bomo v nedogled ustrajali še vedno zgolj v coni udobja. Ampak kot sem rekel, da se vrnem nazaj, cona udobja ima nekaj slabih značilnosti. Če smo predolgo časa v njej, postane neprijetna. Kakšni so bili ti stoli, ko ste prišli? Precej udobni, ne? Kakšni so zdaj? Boste videli, kakšni bojo 9:30. Bi pa res lahko tole organizirali, ker so kakšni boljši stoli. Ker nam postane ta cona udobja neprijetna čez čas. Pa mene hrbet boli, pa mene rit tišči, pa meni jaz bi imel bolj tako, pa jaz bi se dal tako, pa nimam dovolj prostora za noge, pa bi dal nogo eno čez drugo, pa se zaletavam že v sosedo in tako naprej in tako naprej. In seveda takrat, kadar mi v bistvu postanemo pasivni, kaj si mi želimo? Da bi cona udobja narasla, pa kaj se zgodi? Se ona zmanjša, ostaja ista, ali se poveča tako, kot bi mi želeli? Ravno kar smo se naučili, da se cona udobja, če nimamo kondicije, zmanjša. Kaj se dogaja s cono bolečine? A se ona tudi zmanjša, ostaje ista ali se poveča? Cona bolečine se pa poveča. Vse bolj je naporno, vse bolj je neprijetno. Tam gor je, zdaj vidim tam, da ne vem, vorče slabo, vidite, tam gor je ena taka senca od projektorja, ampak žal. In seveda takrat nam pade na pamet, ali da bi šli mi to cono do treninga, bi šli delati, ali bi še malo počivali. Ne bomo še malo počivati. In odmaknemo še tisto, kar smo bili aktivni. In v tistem trenutku med cono udobja in cono bolečine ni več ničesar. In cona bolečine strmoglavi v cono udobja in vse postane sivo. In takrat sedite doma v svojem najljubšem fotelju, grizljate svoje najljubše slano pecivo, gledate svoje najljubšo špansko nadaljevanko in se počutite za en. Hvala. Kako imenujemo to stanje? Depresija. Mi točno vemo, kaj bi morali narediti. Bi morali to službo, bi morali šefu povedati, to je nono, bi morali otroke nagnati sem in tja, bi morali pokositi travnik, bi morali pomesti dvorišče. Ma ne ravno zdaj. Ne morem. Kdo je pa odgovoren za to? Vlada. Nemčija, ker nima še zdaj gospodarske rasti, da bi se mi prišlepali tam zadaj. Kitajci, sigurno. Trg dela, kakšen minister, za one, ki so, niso verni, kakšen kardinal. In tako naprej. Vedno najdemo nekoga izven sebe, ki je kriv za našo
bedo. Zato, ker sem prej rekel, nismo povezali tega, kako se počutimo in tega, kar delamo. Tisti trenutek, ko nam je kristalno jasno, kje se skriva zdravje, zdrava kondicija, dvignemo rit in naredimo nekaj za to, da se počutimo tako, kot bi se želeli počutiti. Ko prihajate domov in ste nervozni, tečni in tako naprej, in upate, da bo mir doma, in si želite, da bi bilo lepo, imate dve možnosti. Ena je, da ste tiho in pol bo verjetno lepo, in ena je, da ustrajate, da imate prav in pol bo tako kot ponavadi. Tako da veliko ljudi izbira pred tem, ko prije domov, ali se bo imela lepo, ali bo imela prav. Oboje skupaj pogosto ni možno. Zakaj? Zato, ker naš prav je običajno samo naš prav. Ker ko mi vidimo razmetano kuhinjo, smo prepričani, da se tista gospa, ki je moja žena, mater cel dan praskala po riti doma. In bi sigurno imela čas pospraviti še kuhinjo. In ko ji to namignem, mi reče, ljubček moj, si mogel prijeti pol ure prej, pa bi pospravil ti, če te moti. Kdo bo pa delal? In pol običajno ljudje ugotavljajo, da je tako kot ponavadi. Tisti trenutek, ko pridemo domov, pospravimo kuhinjo, pobožamo otroke, se vržemo na vse štiri, se smejemo, igramo, se čez 15 minut kako počutimo, boljše ali slabše, kot ko smo prišli domov? Boljše. Tako vzame človek usodo v svoje roke. Gre v cono treninga, naredi tisto, kar vidi, da je za narediti. In v tistem trenutku se cona bolečina automatično zmanjša, ker dobiva kondicijo. In se cona udobja poveča. In to je edini način, kako lahko zdrav človek vzame življenje v svoje roke. Ureja stvari, na katere ima vpliv. Mislim, da je bil sveti Avguštin, ki je povedal misel, ki jo je moderatorka povedala na začetku. Torej, kar nekaj časa nazaj je govoril o modrosti, da človek izbira med tem, kaj lahko naredi, kaj zmore narediti, na kar nima vpliva, loči to dvoje in se loti tistega, kar je za narediti. Lahko se pa usede v kot, reče, da je tako ponavadi in se obnaša kot ponavadi. Torej, pomen sprememb, če hočemo biti drugačni, če hočemo živeti srečno življenje, je primarno vprašanje našega obstoja in tega, kako bomo živeli. Samega življenja brez sprememb ni. Torej, vprašanje ni spremembe da ali ne, vprašanje je drugačno, ali smo sposobni v svoje vedenje kontinuirano, stalno vnašati spremembe. Ali smo sposobni živeti spremembe. In seveda prijemo takoj do pogojev. Kakšni so pa pogoji za pristanek na spremembe? Seveda teorija pravi, da sta dva. En je občutek varnosti, en pa je dobiček. In se smejem. In seveda, tisti, ki so prebrali to teorijo, ne, rečejo zaposlenemu podjetju, ej, bomo spremenili sistemizacijo. Bom zgubil službo. Ne, sej se ne bo nič spremenilo. Moramo dati občutek varnosti. Jaz vam zrdeče ene stvari napisam, a vi vidite, da tam piše zgore, občutek varnosti je ključnega pomena. Je to videti iz dvorane? Super, tam spredaj piše občutek varnosti je ključnega pomena, da nekega človeka, torej vedno, ko piše, ko nekaj ne vidite, prevrat piše z rdečim. Vsaj nekaj. In tam spode, pod uno spodnje linija piše dobiček. Posameznik mora biti prepričan, da se mu sprememba splača. Vse na srečo ne piše veliko stvari. Je več slik, ki upam, da se vidijo. Ampak v resnici se kaj dogaja? Ne? V resnici so se kdaj ljudje v življenju pripravljeni spreminjati? Tisto, kar tam ne vidite, pogoj za pristanek na spremembe, je spet v rdečem, ne? Je kdaj? Kdaj smo se sposobni spremeniti? Ampak zdaj pa ugotavljam, da je prav zanimiv puzzle je to. To nisem namensko naredil, ampak ste neizmerno potrpežljivi, da mi ni že prej kdo s kakšnim marmranjem opozoril, da nekaj ni v redu. Kaj piše za mojim hrtom? Vse, če me poslušate, je podobno. Posameznik se spremeni, ko je bolečina ob spremembi manjše, kot je bolečina ob tem, če se ne spremeni. Si predstavljate? Dobiček, občutek varnosti, balalajka. Če v vaši kalkulaciji je bolečina ob tem, ko se boste spremenili večja, kot če ne naredite nič, se ne boste spremenili. Vam dam primer. Zdravnik vam govori, Aleksander, bo treba začeti manj masno jesti, se bo treba začeti gibati.
Ne boš smel piti alkohola, ne smel škaditi in tako naprej. In seveda jaz se moram spremeniti in to pomeni bolečino. Jaz zvečer ne morem ždeti v svoji coni udobja, si moram obleči pajkice, superge in iti teči. In to je boleče. Kaj dobim v zameno, če tega ne naredim? Topu fotelj. Se nisem Monika, da bom šel teči. To je boleče. Povejte mi en drugi predlog. Ma gospod Zadel, se ne bo dobro končalo. Kaj bi mogel nekrat krediti? Ma kaj, zakaj pa ne pol živim? Se sprašujo ljudje. In pol en dan te vseka infarkt. In bolečina ob tem infarktu, strah pred izgubo življenja je tako velik, da je bolečina ob tem, da greš teč, zgleda minorna. Zdravnik, kaj ste že rekli zadnjič, kaj bi jaz moral početi? Me razumete zdaj? Torej, ko je bolečina ob tem, ko se spreminjamo večje kot tista, ki mislimo, da bomo doživljali, če se ne spremenimo, se mirno ne spremenimo in nas ne briga prav nič. Pride gospa in reče, gospod psiholog, jaz trpim, a res? Koliko časa že, kakšnih 20 let, kaj se pa dogaja, moj mož pije? Jej, ni smešno. A ste poskušali do zdaj glede tega kaj narediti? Kako da ne, gospod psiholog? Kaj pa? Jaz mu že 20 let govorim, da ga bom pustila. In mi ne verjame. Ona je neizmirno pripravljena na spremembo, ki jo je bo naredil njen mož. Kaj pa se dogaja, pa je agresiven, meni on niti ni, ampak vse zapije, vse popije svojo plačo, popije mojo plačo. Ste kdaj razmišljali, da bi pa res ga pustila pa šla sama, gospod psiholog, kako pa ne z eno plačo? To ni zmišljeno, tako razmišljajo živi ljudje iz mesa in kosti. In tisto, kar je še najbolj fascinantno, se da mož je prepričan, da naj se žena spremeni, naj ona spremeni svojo filozofijo, zakaj bi pa ona hodila v kino z njim? Se imamo doma televizijo. Pa ko ona reče, se imamo doma tudi pivo, sam ni enako, kot če ti postreže v gostilni. Je tudi kino ni enako, televizija doma. Dej bejš, boš ti govorila, da ni enako, čist glih je. In potem se tako prerekata. In potem ženi en dan res poči film in se odloči za drastično spremembo pri sebi. Da možu kufre pred vrata. In to običajno se upada z enim zelo zanimivim naključjem. Da se je lih takrat mater mož odločil, da se bo šel zdraviti. To je vedno gre skupaj tudi naključje. Ta svet je res tak poln njenih čudes. In seveda ona se odloči, da ne bo to šlo tako naprej. Da se je odločila. Vidiš, zdaj, ko pa jaz hočem, pa ti nisi za. Sej si me prosila 20 let, jaz zdaj sem pa nehala. No, zdaj bi se pa jaz spremenil. In spet nov cikl prepričevanja in tako naprej, bolečine. Torej, mi smo na srečo edina žival, ki lahko predvideva prihodnost. Ma smo z tega samo štalo naredili. Edino tega predvidevanja prihodnosti, torej, da bi šli mi teč naprej, jaz naprej, veste, kaj nam je ostalo? Sekiranje. Se sekiramo na zalogo. Smo svetovni prvaki v sekiranju. Tudi, ko nam je dobro, ni to v redu za nas. Ti imaš službo? Mam, sam ne vem, kaj bo jutri. Torej, to, da imaš službo, je zelo v redu. Se imaš lahko v redu. Sam ne, jaz sem odgovoren človek, jaz se sekiram, tudi, ko jo imam. Ti kako si? Sem zdrav, sam ne vem, kako bo šlo. Le, zdaj bojo te viroze, pa to, pa spet bo kakšna nova gripa. Nikdar ne veš. Ja, ma poglej, imaš pa otroke, sta zdrava, imaš dva otroka, živa, zdrava, se radostiš z njimi. Ja, sem en dan bosta odrasla, bosta šla, pa bova sama ostala. Jaz sem neizmirno občutek, da vi kot da koga poznate od teh, o katerih jaz pripovedujem. Lejte, stabilnost je varnost, ampak ne omogoča napredka. To, da mi počnemo vse stvari na en in isti način, vedno enako, je super, če se to tiče umivanja zob, higiene in tako naprej. Če se tiče reševanja temeljnih človeških življenjskih izzivov, kot je zaposlitev, partnerstvo, odraščanje otrok, vam seveda stabilnost ne pomaga prav nič. In torej ni vprašanje, se želimo, se moramo prilagajati. Kaj je vprašanje? Vprašanje je obvladovanje okolja in okolje je težko, je zahtevno, je problematično.
Mi doživljamo stres. Kaj je stres? Stres je čisto preprosto dejstvo, da mi na dolgi rok, v nekem obdobju, nimamo učinkovito zadovoljenih potreb. Ali pa da nas je strah, da naše potrebe ne moremo zadovoljevati v bodoče. Gre za doživljanje nevarnosti, grožnje. In ne glede na to, a je ta grožnja realna ali si jo vi domišljate. Vaše žleze z notranjim izločanjem ne ločijo. A gre za res ali ne? Ko vidite na sprehod v hrib in tam nek lep, topel, vroč, sončen dan in tam nekaj zašumi in slučajno ste oseba, ki se boji kač. In zašumi nekaj, vidite, 3 metre vas odbije proč s pulzom 178. Malo pogled, sej ni bilo nič. Torej, da zato doživite stres, je odgovorna objektivna stvarnost ali vaša interpretacija objektivne stvarnosti? A ni groza, interpretacija. In potem smo cele dni obsedeni od poslušanja novic in poročil. In potem nam grejo uredniki še na roko, ki nekatero dajete še ponavljajo. Da se lahko sekirate, potem še ponovite tisto, a je res oni toliko jih postrelo, a je res oni toliko pokradu. Čakaj, nisem čist dobro slišal. Vse ob enih po noči je spet, je ponovitev. Ej, še na internetu, jih hranijo še za nazaj. Vira, da se lahko za nazaj pogled. In potem tudi, če vsega tega ne boste počeli, bo Televizija Slovenija vsako leto okrog novega leta ponovilo ta hujše stvari za nazaj. Da bo ja prazniki lep in prijetni. Čemu je to namenjeno, se boste vprašali? Zakaj je tako zbujanje stresa? Zakaj je tako dramatiziranje? Za ene preproste posledice. Ker vam mi pol povemo, kaj morate narediti. Mi vam povemo, da je tam enega postrelil nekoga, da je tam padel en avtobus, da je tam bila tragedija in tako naprej. In pol pride na gospodičenje in reče, odkar jem ta jogurt, jaz nisem več napeta. In en drugi vam pove, da če vi res hočete končno narediti nekaj za vaš karakter, si pa morate te feltne kupiti, ker te so pa res... Vsak, ki bo videl vaše feltne, bo vedel, da ste v redu dedec. Imam tudi za punce pripravljen, ampak enkrat drugič. Torej, optimizem. Kje se skriva optimizem? Optimizem ni, ne pomeni, da smo slaboumni. Gre za naravnanost človeka, da se bodo dogajale pozitivne stvari. Optimističen študent ne upa, da bo naredil izpit. On se uči. On se uči z viro, da bo naredil izpit. In je prepričan vase. In velikokrat, pazite, velikokrat ima prav. Ne vedno. Pesimist ima skoraj vedno prav. On je prepričan, da ne bo naredil in se seveda niti ne uči, ker ne bo naredil. Torej, pesimist bo imel bistveno večkrat prav v življenju kot optimist. In to je za marsikoga dovolj dober razlog, da ustraja v svojih pesimističnih stališčih. Če mislite, da vam bo uspelo, ali če mislite, da vam ne bo uspelo, obakrat imate prav. Torej, osnova pesimizma je naučena nemoč. Občutek, da ne glede na to, kar naredimo, se nam ne bo nič obrestovalo. Nič ne bo pomagalo. Karkoli naredim je brez veze. To seveda nas vrže v apatijo, nas hoče na silo vreči od sona udobja in tam nobenega udobja ne najdemo. Kako se to zgodi? Kako se naučimo biti naučeno nemočni? Običajna soba kakšnega 16-letnika. Ko starš vidi tako sobo, mu pade na pamet samo ena beseda. Pospravi. In seveda otrok gre v sobo. Je vprašanje, kaj tam počne. Ma recimo, da poskuša nekaj narediti. Nekaj se trudi, nekaj ne naredi, nekaj naredi in tako naprej. In vi prijete čez 20 minut in opazite, kar je narejeno in kar ni narejeno. O čem mu date povratno informacijo? Kaj delajo kle te gate? To ni pospravljena soba! Kaj delajo kle superge? Superge so v omaro za čevlje. Kaj delajo kle lopari za tenis? Globus na knjigah? Ej, halo! In otrok reče, hvala, ata, da si mi povedal. Hvala, mama, dobro, da te imamo. Dej mi še 15 minut, da pospravim tako, kot si ti zamislila. Kjer otrok to reče? Mogoče sosedov, ma naši ne.
naši si mislijo, lej, kakor se koli se jaz potrudim, ne pomaga prav nič. Karkoli naredim, ni dobro. To pomeni, sem jaz zdaj močno motiviran, da bom pospravljal sobo? Ne. In tako naučimo otroka, da s svojim vedenjem ne more vplivati na to, kako se bo popoldne počutil. Ne more. Zakaj? Zaradi tega, ker vi boste našli nekaj, kar je narobe, itak ste utrujeni, nervozni, tečni. In on vas je pol hotel vprašati, če bi šel lahko malo ven, če bi šel lahko na računalnik, če bi šel lahko na bazen, če bi se šel lahko kopat, če bi se šel lahko igrati s prijatelji. In je itak brez veze, ker mu ne boste dovolili. In ko se to nauči, že ko mu rečete, pospravi sobo, vede je vsega konc. Pol se nauči, da že ko prijete domov, že vede je vsega konc. V puberteti pa itak utvi, da itak je konc, ker a ste ali niste ali prijete ali ne prijete, itak se ne razumeta. A ni to tragedija? In to še ni najslabše. To še ni najslabše. Zakaj? Ker včasih vendarle prijete domov in prijete z enim takim vse dobre volje, vsi navdušeni in tako naprej in prijete v sobo, vidite tiste gate še vedno tam, vidite superge, pa pobožate otroka, pa vzamete, snajte, enkrat se boš pa sam mogel naučiti, pa greste. Nima pojma, kaj se je zgodilo. In potem poskuša ugotoviti, kaj je bilo zdaj drugače. On na to nime vpliva. In potem začne študirati, začne iskati, povezovati in ugotovi, da če slučajno prejšnji večer Tanja Cegna rekla, da bojo danes ljudje, ki imajo običajno z vremenom povezane motnje, ne bojo imeli. Ker bo res lep sončen dan. Viš, to lahko včasih pomaga. Včasih pomaga, če se zjutraj mama zbudi dobre volje in tudi nekaj dobro razpoložen. Tudi v redu. To je tudi mogoče v redu dan. Včasih pomaga, ko pride mama iz službe in že vsa nasmejana pove, da je bila ena stranka in da je zelo pohvala, da so super projekt naredili in nate tudi vse zadovoljen, ker bo imel eno napredovanje in povišico in tako naprej. In to še bolj ga utrdi v prepričanju, da je ključno, kakšne volje boste mama pa ata, ko pridete domov. Ma to nima nobene zveze s tem, kar on počne ali pa ne počne, ker itak se stalno jezita. Torej, kaj je ključ do tega, da naučite človeka in zdaj združimo bistvo današnje razprave. V eno samo vprašanje, kakšno povratno informacijo moramo dati otroku, da se bo naučil, da ne bo tak na koncu. Ampak, da bo imel občutek, da so stvari drugačne, da so lepe. Moramo spremeniti svoje vedenje, moramo spremeniti svoje obnašanje. Ko pridete v tisto sobo, rečete, wow, si pospravil posteljo, si dal knjige na knjižne police. Hvala! Sine, hvala! In gleda, če ni slučajno spet v ni dan. Ampak takrat izrečete najbolj modro stvar na svetu. Hvala za to. Zdaj pa odnesi še perilo v koš za perilo, superge v omaro za čevlje in potem si prost. Kaj potem sem prost? A lahko grem ven? Ja, grem lahko na računalnik, seveda šla lahko na računalnik. Grem lahko tudi s prijatelji, kaj ven? Ja, seveda, pol si prost. In otrok se bo naučil, ne glede na to, kakšne volje sem, kako sem razpoložen, da če pospravi sobo in naredi še tisto, kar sem mu rekel, če naredi domačo nalogo in se nauči, potem lahko razpolaga svojim časom. In potem ugotovi, da ni popoln kot mama, še ata ne zna sicer sobe tako pospraviti kot mama, kar je to, kar nekaj pomagamo, ne vem koliko. Ker ata se očitno ima kakšne druge odpustke pri mami in tako naprej, ki na njega se ne jezi tako. Čeprav vse včasih se tudi na njega. Ampak vendarle, ne gre za to, da prideš iz šole, vržeš torbo v kot, ker rečeš, itak jaz bi šel ven in ne bom smel iti. Ampak rečeš, ne, če jaz pospravim kuhinjo, če jaz pospravim sobo, naredim domačo nalogo, obstaja verjetnost, da če bom vprašal, ne samo, da grem ven, da dobim še 10 evrov, ne zato, da mi mama plača to. Ampak se čisto preprosto z mano veseli, ker sem sodeloval, ker sem pomagal po svojih močeh in vplival na to, kakšen bo današnji popoldan. Najlepšo definicijo narosti ni dal kakšen psihiater, psiholog, ampak jo dal fizik, Albert Einstein. Ljudje vedno počnejo ene in iste stvari in pričakujejo drugačne posledice. Ste že videli kdaj kakšnega otroka, ki bi v vrsti pred blagajno rekel, a ta, stokrat sem ti že rekel, kupi mi tisto kinder jajce. No, beden, ker če 99-krat ni delovalo, nima smisla stotič ponavljati. A poznate kakšnega, ki reče, stokrat sem ti že rekel, pospravi tiste copatke? Kdo od teh dveh ima problem v resnici?
Otrok razmišlja hitro, še zadnji primer potem zaključimo. Otrok razmišlja hitro, ve, da je na blagajni, socialni pritisk je tam najhujši. Ne? Moderne blagajne ne omogočajo dolgotrajnega prepričevanja in pogajanj. Prosim, jaz bi eno kinder jajce, ne dobiš. Jaz bi eno kinder jajce, ne dobiš kinder jajce. Hočem kinder jajce, ne možeš dobiti kinder jajce. Hočem kinder jajce, ne dobiš kinder jajce. Evo ti kinder jajce, sem nekaj se mi smizdit. In vse se zgodi v tisti minuti. In potem se da dvakrat, trikrat ponovimo in naučimo otroka, kdaj kaj dobi in prije petič v trgovino, je star 4 leta, prije na blagajno. Kaj je, ljubica, si se kam udarila? Ne. A to je tisti gospod z vozičkom? Ne. Kaj pa je? Jaz bi kinder jajce. Je lepo praši, pa ga boš dobila. Se ni čuk. Najprej otroka naučimo, kaj deluje, potem pa ga začnemo vzgajati. In to je običajno cirkus, ki si ga starši privoščimo. Najprej otroka naučimo nekaj, kar deluje, potem pa s tem nismo zadovoljni in potem naslednjih 20 let, dokler se ne odseli, težke muke, da popravimo tisto, kar smo si namontirali v prvih letih življenja. Hvala za enkrat. Tam zgodaj piše upravljanje usode ali pa upravljanje življenja z rdečo je učinkovito zadovoljevanje potreb. Svojih, ampak tisto, kar je najlepše, da veliko večino potreb zadovoljujemo v medosebnih odnosih. Mi rabimo druge ljudi, potrebujemo, mi ne moramo sreče, zadovoljstva, radosti nositi samo v svojem srcu. Jo moramo deliti z drugimi. In tisto, kar je lepota pri tem, da se takrat množi. In če delimo bolečino, je lepota pri tem, da se razdeli na pol oziroma če še komu zaupamo na več delov. Vam želim veliko prijateljstev, veliko trdnih ram in veliko zavetij, v katerih boste lahko to, kar ste. Hvala lepa.